sem prijatelj. Dobrej. Stavljaj, stoj. Smo vsi izbrani. Zakaj smo se danes tu zbrali? Janko tu za 60. rojstni dan je naslov. Čas hiti in ves čas se spreminja. Energijo jemlje nam in daje. Srečo nam ustvarja in razblinja. Temelje gradi in znova maje. Pred 60 leti je bila svečka ena. Tretje leto svečke tri. Danes pa poglej, na torti tvoj kren zgori. Na leta nič se ne oziraj, ohranil si mladost še vso. 6 križev na ramah nosiš, kaj je to? Še enkrat toliko, naj jih bo. V gasilskih vrstah si že od nekdaj, to pomeni zelo dolgo. Pomagati sočloveku je bila v tebi tako močna prisotna želja, da si se odločil s tem ukvarjati tudi poklicno. Poklicni gasilec. Vse skozi si bil pripaden tudi nam, martinškim gasilcem. Leta 77 si prevzel komando v svoje roke in postal poveljnik. Časi niso bili zlati, delati ni bilo lahko. S vztrajnostjo in veliko željo je marsikaj uspelo. Gasilsko društvo Dvorjane je postajalo pod tvojim poveljevanjem močnejše in med drugimi društvi spoštovanja vredno. Zdaj si naš predsednik, pa da ne bi izgubil stika z operativo, si po ustanovitvi občine Duplek postal tudi poveljnik občinskega poveljstva. Na kar smo seveda Dvorjančani zelo ponosni. Ker je mraz in ker preveč hvale lahko škodi, bi s hvalo končali. Kot vidiš, Janko, se nas je mnogo danes ob tebi zbralo z namenom, da veliko lepega zaželimo ti. Naj ti težave ne vzamejo volje, če tehnica kdaj pa kdaj laže, če v žepu najbolje ne kaže, tudi če zdravje kdaj osle ti kaže. Naj ti zdravje drži, sreča blesti, ljubezen cveti, saj v tvojem letu svet rojeval le dobre ljudi. Vse najboljše, gasilci PGD Dvorjane, 21.1.2012. Hvala lepa. Iskreni četvrtar. Čelo rok! Zdaj! Zdravo, družbo, zdravo, sliko! Zdravo, sliko!
našče, ne boš. Se ne bo delali. Ne bo te pila, ja. Pa če imate kakšen sok za mažoretke. Prosim, ide vrati.